Sem prepričan, da imate tudi vi prijatelja s Passatom, ki non-stop razlaga, da lahko z enim rezervoarjem nafte prevozi več kot 1000 km, celo 1300. Jaz imam 2 takšna, zato vidva fanta dobro poslušta. To je BYD Dolphin, majhen avtomobilček, ki sploh ni na nafto, pa tudi lahko prevozi več kot 1000 km brez vmesnega ustavljanja. Kaj pa to? Sicer se meni pri tako majhnem avtu, ki ni namenjen potovanjem do konca Evrope, zdi doseg manj pomembna postavka, ampak BYD vseeno meni, da je kombinacija elektromotorja, bencinskega motorja pa dovolj velike baterije v bistvu tako učinkovita, da po dosegu ta avtomobil konkurira velikim limuzinam. No, sicer je pa to 4,16 metra dolg avtomobil, ki bo konkuriral Clio, Polotu in ostalim, razvili so ga pa izključno za evropski trg. Ker smo mi zelo zahtevni, to pomeni, da je Dolphin Go očitno vseh pogledih izdelan tako, da bo zlahka sledil evropskim predstavnikom. Ni torej samo nekoliko olepšana različica avtomobila, ki se na Kitajskem prodaja že 27 let. Seveda malo pretiravam z leti. Pri obliki ne bom dolg, za pogled je v bistvu precej zanimiv, pa hkrati tak, kot da bi ga umetna inteligenca zrisala v 12 sekundah. Vseeno je simpatičen, sploh v takšni zanimivi barvi in v bistvu prav takšno tudi pravzaprav priporočam. Sprednji del se mi sploh dopade, ker je tak malo bolj agresiven, pa ker nima ogromnih rež kot marsikater drug kitajski avtomobil, ker tisto potem izgleda, kot da bi spredaj lahko pekel čevape tam gor. Takšen minimalistično agresiven je. Sem moral najprej pogledati prtljažnik, ker je za tako majhen avtomobil v bistvu impresivno velik. 425 litrov ima, no potem je pa tukaj spodaj še dodaten 45 litrski predal, ker je tole priključni hibrid, so tukaj spodaj seveda kabli, no ampak je že v osnovi ta prtljažnik zelo velik. Ima pa visok nakladalni rob, ker je dno kar nizko. Notri je pa takšen velik zaslon na sredini, torej pričakovano in nič novega, precej velik zaslon z veliko informacijami tudi tukaj pred mano. Prej sem se na hitro poigral s samim vmesnikom in se mi zdi dober, brez zatikanja, vse skupaj deluje gladko. Tudi sami materiali so pravzaprav za ta segment zelo dobri. Armaturno ploščo so poskušali malo popestriti s temi režami, tako da vse skupaj deluje malo bolj zanimivo. Odlagalnih mest je veliko, evo tukaj polnim svoj telefon, da lahko dam tudi kamorkoli drugam. Kar nekaj imam tudi klasičnih stikal, tukaj pa na volanu. Mogoče za moj okus edino barno, vse skupaj malo preveč zadržano, ostalo pa štima. No, če se vrnem k uvodu in tistemu dosegu. Dolphin G DMI, to je njegovo polno ime, je priključni hibrid z 2 različno velikima baterijama. Osnovna oprema ima manjšo s kapaciteto 7,42 kWh in ta se polni preko 3,3 kW polnilnika. Bogatejše opreme pa ponujajo za ta segment pravzaprav precej veliko baterijo s 18,3 kWh in v tem primeru je polnilnik 6,6 kW. Obenem pa slednjo lahko v 26 minutah 80% napolnite še na polnilnici z enosmernim tokom in sicer z močjo največ 39 kW. Tako velika baterija bo dovolj za okoli 100 električno prevoženih kilometrov. Poleg elektromotorja 120 kW moči je v tem avtomobilu še 1,5 litrski bencinski motor, sistem pa deluje vzporedno oziroma zaporedno, oziroma da bo lažje razumljivo. Kolesi lahko poganja le elektromotor in se peljete na elektriko. Lahko jo poganja elektromotor, ampak bencinski motor proizvaja energijo zanj, če je potrebno pa kolesom moč dostavljata oba motorja hkrati. Vse variacije so mogoče, sistem vse usklajuje sam. Pri manjši bateriji je sistemska moč 129 kW moči oziroma 176 konjičkov, pri večji pa 156 kW moči oziroma 212 konjičkov. V obeh primerih je to dovolj za pospešek z mesta do 108,3 sekunde. Jaz pa dodajam, da je v bistvu tudi zapeljati avto čist fajn. Več pa v testu, itak en dan vožnje tukaj po Berlinu in njegovi okolici je čist premalo, da bi bil res pameten.